Dober dan in lepo pozdravljeni v energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja, sobota, 13. november je. Intuitivno jutro vas je verjetno spodbujalo, da prisluhnete svojim notranjim energijam in se postavite tako, da vam je optimalno, tako da lahko, da ste potegnili spanje globoko v dan. Dan bo poln nemira in tudi nevarnosti, saj vpliv zvezd podpira nestrpnost v prometu in možnost nezgod pri delu z elektriko. Zato se danes ne trudite preveč v učinkovitosti, raje se sprostite in si dovolite razmišljati o najbolj nenavadnih stvareh in idejah, ki bodo vse bolj drzne in smiselne. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, dvojčki, device, vodnari in ribe. Pa srečno!